Sem Jakub in se rad peljem s kolesom. Sem Luka in rad spim. Sem Nikolaj in rad igram računalniške igrice. Sem Tija, rada plešem. Sem Iva, rada imam živale. Sem Bine, rada igram nogomet. Ekipi sta pripravljeni in kot da v vodu nismo imeli dovolj ur, sta tu še dve, ki se bosta kmalu sprožili. 3, 4, zdaj! Takole, štajerski derbi se je začel. Danes od osnovna šola Antona Indoliča Spodnja Polskava v rumenih majicah proti osnovni šoli Korena v belih. Izenačen začetek, ampak Antona Indoliča so že predali naprej in so pri drugi menjavi. Medtem, ko osnovna šola Korena predaja v tem trenutku. Ja, rumeni so zagotovo prednosti, ampak ali jo bodo zadržali do konca, so že pri zadnji menjavi. Ja, Korena pa rahlo zadaj, ampak se bori do konca in tako je tudi prav. Zadnja menjava tudi pri belih metih. Osnovna šola Antona Indoliča zaključuje ja z najboljšim časom, kar sem ga videl, 37.788, ampak odlično tudi osnovna šola Korena. In zmagovalci z rekordom leto 37.78, osnovna šola Antona Indoliča Spodnja Polskava. Neverjetno. Fantje, rekorden čas, ali to pomeni, da letos ciljate na sam vrh? Jo. Ja, nič vas ne bo ustavilo? Jo. Odlično. Pa bi rekli, da je bilo v prvem krogu lažje ali težje kot zdaj v drugem? Lažje. V prvem je bilo lažje, tole je bilo že bolj napeto, ampak imeli ste pa več treninga za sabo. Tudi osnovna šola Korena, tole je čudovit čas. Marsikdaj bi s tem časom tudi zmagali, danes žal ni šlo. Ampak vseeno, uvrstili ste se med najboljših 16 ekip. Kaj lepega ste odnesli vse od letošnje sezone hitrih lončkov? Zelo lepo izkušnjo, naprimer kot potovanje, da smo prišli do sem. Čudovito. In tako je tudi prav. Vse v življenju je treba sprejemati kot eno lepo izkušnjo.